Spoštovane gledalke in gledalci, pozdrav v oddaji Detektor. Pozdrav v oddaji Detektor, katerega ustvarja televizija Uršlja, v kateri gostimo zanimivega gosta Staneta Sevčnikarja, ki je tako rekoč naš sosed, znanec, Korošec, doma iz Otiškega vrha, ki je poznan in gost raznih medijskih hiš, ki zna na zanimiv način predstaviti svoje stališče, ideje, katere na enostaven način tudi zna utemeljiti. Je nekdanji visoki sindikalni funkcionar, je bil podjetnik, avtor ideje Delnica države, avtor knjige Zdrava sov, zato bomo tudi z gostom oddaje Detektor spregovorili tudi o učinkih zdrave soli. Dobrodošlica oddaje želim Stanetu Sevčnikarju. Dobar dan. Pa morda takoj uvodoma eno vprašanje. Prosim, če bi morda se v nekih kratkih obliki predstavil našim gledalkam in gledalcem. Življenje je pet v enem stavku. Tako, če... Doma sem že res v Otiškem vrhu, Korošec, zdaj že, drugač sem pa rojen Celjan. V osnovno šolo sem hodil en čas v Mariboru, potem v Velenju, tako da poznam naglasa koroškega, ne znam uporabljati, če včasih se mi že kaj drugače pa. To nek velik funkcionar, že nisem bil sindikalen, ampak ja, jaz sem bil tovarni usnja, jaz sem delal takrat, ko je bil sindikat, ne takrat, ko je bil sindikat, je še danes, samo takrat je bil nekaj drugo, ko pa je danes, ne. No, ravno tu sem želel vas vprašati, kot pozaj te predstavitvi vaši, bi morda vi predstavil ravno tole, biti sindikalni funkcionar v bivši državi, v bivšem sistemu, je seveda neka stvar, ki je danes težko pojmljiva. Pa bi morda malo predstavil, kakšna je bila takrat vloga sindikata oziroma kako je sindikat funkcioniral v takratnem sistemu in v takratnih razmerah? No, vse, ko pravite, visok, ne funkcijo. Jaz sem bil in ravno tu na občinskem odboru sindikata zbran 1979. leta, 1979, ne, za delegata, kaj smo bili delegati, na kongres Saveza sindikata Jugoslavije. Tako da to ni bila funkcija, to sem pač, so me zbrali, ampak zanimivo nekaj, to sedimo v ravnah, ne. To je bilo po štrajku, če se spomnite, je bil en velik štrajk, 78 leta se mi zdi. Ja, mislim, da je bil takrat, ja. Takrat, ko je partijska direktiva prišla, da mi smo si vsako leto dobiček delili in to vsi enako, ne. Vse pri vas mislim, da tudi, jaz sem Slovenjgrad sodelal v tovarni usnja tam, enkrat ali dvakrat na leto, ne. Smo si dobiček delili, ampak tako vsi enako, ne, potem je pa prišla, da ne, da po plačah, pa tako naprej in tu. Tu sem jaz potem bil zbran za tega delegata v Beogradu, da sem to tam razlagal, samo se tako nobenega. Hvala Bogu, ni primljeno nič, nič se zastopili, na srečo mogoče, kar ima pol nadaljevanje, ko v modelnici države, potem govoril, še enkrat povedal, zakaj si tako mislim, da je dobro, da me niso takrat zastopili, ker je bil smrtni direktor govoril. No, samo zdaj ste prej ravno omenil, ste rekel, da ste delili dobiček v tistem času v svojem podjetju in to vsi enako, ampak seveda že v tistem času to ni bilo najbolj zaželeno, ker takrat, ampak takrat so dejansko nastavljali sistem nagrajevanja po delu, skratka, da bi pač stimulirali, spodbudili ravno tole, da tisti več in boljše delo, naj bi tudi več dobil. Ja, ne, to ni sporno, seveda, vse pa smo mi tudi, pa vi tudi verjetno imeli nagrajevanje po delu, pa norme, pa ono, pa uspeh, to ja, ampak če se gre za delitev dobička, ne, ravno to tudi delnica država je s tem povezana po tem nadaljevanju. Deliti dobiček je nekaj drugo, ko pa plačo večjo ali nižjo po uspehu, ne.
Takrat, v tistem času, tudi ni bilo malo mnen, ki so govorili, da pač sindikat v tistem sistemu, v tistem času ni potreben. Skratka, sindikat bi naj bil v bistvu nek podaljšek aktualne oblasti, tako so ga, tako ga danes iz današnjega časa nekateri interpretirajo. Pa bi morda zdaj pojasnil vlogo takratnega sindikata v tistih razmerah, v tistem sistemu. To, kaj pravi, da je podaljšek oblasti, je, se mi zdi, da je danes bolj podaljšek oblasti, kot je bil takrat. Današnje stranke, dobro, takrat je bila ena, ne, komunistična partija, pač, no. Danes jih imamo pa takih strank, koliko jih pač je, ne. In tisti, se mi zdi, da bolj dirigira, sindikat je bolj pod vplivom današnje aktualne oblasti, kot je bil takrat. Dograd, ni tak, je bil močen sindikat takrat, ni bilo heca, ker vsak, no, politika, kaj so že bila, pa v direktore naprej, pa se je bal ljudstvo, ne bal, ga je upošteval, ne. Danes še pogovarjajo, ne, direktori z delavci, pa ne sam direktori, pa ostali, ne. To je neverjetno, kako je to danes zamrlo, če glih tu na zahodu tudi vsi ugotavljajo, da komunikacija med delavci in onimi mora biti, če ne, vse skupaj figa. No, smo v mesecu maju, prvi maj, vemo, da je tale delovski praznik, mednarodni delovski praznik, ki ga slavimo. Včasih je bil tu še posebej poudarek na tem prazniku in takrat so se na nek način izpostavljale pa slavile razne delovne zmage, otvarjale so se tovarne in tako. Pa kako bi morda iz nekega spomina, z neke časovne distance opisal tisto praznovanje takrat? No, to je že ena neresnica, ki so jo tolmačili takrat politiki, da so bile tovarne vlasti delavcev, niso nikoli bile v upravljanju, ja. Drugače so bile pa vse fabrike, vsi tozdi, ozdi, pa to so bili državni, danes to vemo, si lahko predstavljamo, državne firme, ne, koje danes tako prodajajo, pa razprodajajo, pa tako. Takrat je bila tudi država lastnik vseh podjetij, kot lastnik, če gledamo ekonomsko. Ampak upravljanje je pa bilo v rokah delavskih svetov, no, in teh. In je stokrat bolj funkcioniralo, kot danes to, kar je še ostalo, pa tako ni več, skoraj nič, no. Ravno tule zdaj bi bilo verjetno zelo zanimivo, da morda date eno vrednostno oceno ali pa komentar, temu pa eno primerjavo z sindikatom takratnega časa pa sedanjimi sindikati. Malo ste že v svojem komentarju nakazal te stvari, kako razmišljate, ampak danes sindikati na nek način imajo eno izredno priložnost se afirmirati oziroma to na razmere, ki so takšne, ki jih poznamo v državi. Skratka, veliko je očitko, da so delavci v nekem podrejenem položaju, da jih nihče ne ustrezno poskrbi za njih, skratka. Sindikati pa, kar ni malo primerov, ko doživijo izžvižganje od svojih delavcev. Skratka, tu je zdaj ta vloga sindikata seveda pač takšna, kot je, pa bi morda vi to komentiralo, te dve primerjave. Sigurno so današnji sindikati v težji situaciji, ko smo bili takratni, tista povezava, je bila takrat, delavski svet so bili člani sindikata, tako rekel, no, ampak to je bilo znotraj ene podjetja, ne. In upravljanje in sindikalno in tako, da je bilo res povezano, ampak ne v način tako, da bi nekdo komentiral, kak direktor lahko imel, kaj, ne, je imel kar dve. Danes pa, se pa nimajo kaj, dobro, državni firma še lahko nekaj reče, samo od tistih se tudi vse v manjšini, že se jih ni več. Tako da bo sindikat začel igrati čisto klasično vlogo zastopnika delavca, tako je v kapitalizmu, zunaj. Ni nobenih drugih, kakih drugih, se samo sanje in bi pa bila ena stvar, kar sem jaz tudi vladi predlagal, že pa to ravno delnice države, ne? No, samo tule bi še morda na tem sindikalnem delu v bivšem sistemu, takoj po osamosvojitvi so bili veliko, ne malo tistih komentarjev, ki je šlo v smer,
češ ta sindikat, ki je bil itak nič vreden, skratka, malo so kakšno vzimnico razdelili, pa še kaj drugače, pa je bilo to vse skupaj boljše za kak sindikalni piknik in kak sindikalni izlet, vse ostalo pa, da je že bilo izven do domene sindikata. Ja, nič ni res, to takrat je že dobro piknik, smo tudi organizirali, pa vzimnice, pa to je bilo, saj to noveno ni škodilo, tudi ne. Ampak je pa imel pravi moč takrat sindikat v tem, ker so bili, kaj so že bili, člani delavskih svetov, je bila ista skupina, ista, iz tega okolja je bilo vse skup, ne. In resnično se je upravljalo tudi, par lažje si prepričal, razložil, da so tudi sindikalni delavci razlagali ljudem, da je treba špara včasih tudi. Mi smo imeli kakvi sistem, tam nisi imel zajamčene plače nobene, ne. Pa tudi noben ni uviral, če so bili rezultati v redu, ne? Če zdaj midva malo prideva na naslednjo temo teh sindikalnih primerjav, pa se osredotočimo na aktualno področje. Vi ste poznan tudi kot bloger, veliko se pojavljate na spletu in vaše na raznih forumih je zaznati vaše pobude, tako vladi, kot še kam. In pa morda ocena zdaj iz teh novodobnih komunikacij, kateri blok vam je najbolj takole? Še, no je zdaj tako na financah, sem že na tem forumu, pa po drugih tako malo. Drugačen pa predlagaj vladi svi en portal, ne? Ja. Tam sem jaz sem dal predlog in okrog delnice države in kontrolne dividende in to, kar ima pol bolj konkretno povedalo, kaj jaz v knjigi in kaj mislim o tem, ne. Potem po časopisih, svojega bloga pa nimam. Imel sem pa forum, takrat ni bilo blogu, ampak pol, ko sem posodablil, so mi ga zgubili računalničari na enem, tako da potem... Jaz se bom samo ravno zdaj, če se sprašujem, vi ste omenil blok oziroma pobude vladi. Ta zadeva je odprta in to lahko sleherni državljan da pobudo vlade. Pa vaše izkušnje so... Lahko jaz sem efektov, pa sem gledal tudi meni, ko sem predlagal in to delim za državljaj, in tak špeh odgovora mi je en, kdo mi je kaj odgovoril, ker je bilo, tam je glasovanje, ne, mora biti zadost, da ti sploh predlog nekdo ocenja, da ti odgovorijo. In mi je tako špehe napisal, kak se to ne da, kak se ono, to je se neko, no dobro. Skratka, če bi tako ocenil, tako da ta je bolj... To je bolj zaradi lepšega, tako nič resnega, ististega, ni kakih pobud sem, tudi če gledam, kar vse so ljudje predlagali, malo kaj je prišlo v pol tudi v kako zakonodajo, ne. Zdaj, če mi dva ravno iz tega zopet malo zgodovine uporabimo, pa rečemo, da je že nekoč veljala Slovenija, država Slovenija, za republiko v bivši državi z najbolj uspešno ekonomijo, z najbolj uspešnim, skratka, pridni Slovenci, inovativni Slovenci, skratka, to je bil pojem v bivši državi. Danes pa kot da doživljamo nek paradoks. Zasledimo, ampak smo ravno v teku tega dogajanja, da ekonomsko šibkejše, manj razvite, sedaj države, nekoč pa republike, kupujejo naše vitalne dele živilske, prihranske industrije in tu zdaj čas človek težko razume, pa imate vi morda kak racionalno odgovor na ta... Ja, imamo, zakaj se je to zgodilo, ampak ne samo, da smo bili v Jugoslaviji najboljši. V celem vzhodnem bloku je Slovenija bila ekonomsko po vseh pogledih prva, ne, nikaj. Danes smo pa, kak iz Čehov, Poljakov, ono, recimo, danes smo pa res tam, kjer smo pač, ampak to se je zgodilo točno iz enega razloga po mojej oceni in to sem tudi tam utemeljeval na tistem portalu in drugače po forumih, ko smo izdali certifikate, ne. To je bila največja napaka, ali pa namerno. Zdaj, Peterletova vlada, takrat je bil Mencinger tudi, no takrat je odstopil, ne? Podpredsednik vlade, ja. Sem gledal zadnjič intervju vajen tudi, pa. In
To je bila napaka, ker če gledaš državo kot podjetje, če podjetje neko premoženje nekomu šenka, mora kapital znižati na drugi strani tudi. Ne? In tiste certifikati celo nismo dobili vsak enake vrednosti v dojenčku, kar bi bilo pravilno, ampak še tam so neke razlike delali od starosti. Ne? Na kraju se iz tega so se rodile pol vse tajkunske, ne vse, ne, nekaj so se že prej začeli, ampak na ta način smo mi začeli, dokaj je Drnovšek bil še tam, niso šle tako, potem se je pa začelo, ne? Ko se je... Ja, samo, a ne bi zdaj, mislim, tu je sigurno nekaj, lahko neki izvirni greh, ki je tu načel ali pa pričel s temi procesi, ampak a ne bi bilo smotrno oziroma nujno, da država Slovenija te vitalne prihranske verige, ki so pa vodne vire, pa to zaščiti in dejansko opredeli kot neko dobro, ki se ne proda, ki je strateškega, vitalnega pomena za državo. Bi bilo, če bi takrat na mesto certifikatu bila sprejeta delnica države, tako sem jaz predlagal, pa bomo pa razložil, kaj to je, bi to se dalo takrat. Danes pa tak nimaš več tega kaj, je že vse, nimaš kaj, kaj vodni viri. Sveda je vodni vir prodajati smrtni greh, ne, vir, ne vodo, je že lahko prodajaš, ampak ne vir, da te en zakupi pa pele, ne vem kam vodo, v flaša pa bo doma, ne boš imel kaj piti, to vodni viri, pa ne vodni viri, tudi Sov je en tak tipičen primer zdaj, ne, Telekom. Ima soline tudi, ne? To je solni vir, ampak temelj državnosti. Ni bilo države v zgodovini brez nahališča, rudnika ali pa solin. Tako se je začela prva država, prvo podjetje, ima pol razlagala naprej. Tako. No, ravno tule, če zdaj ste že omenil Telekom, ampak tule seveda je neobičajno, no? Kot če še enkrat poudarim, da ekonomsko šibkejše države, rečemo konkretno, tudi z, kjer je pritežen lastnik, kupec, tudi sosedna država, pa kupuje našo veliko vitalno prihransko verigo. A to pomeni, da naši, moment samo, a to pomeni, da ne znamo mi gospodariti ali ne znamo oceniti pa prepoznati te pomembnosti? Ne, politiki to ne več, ne postije. Drugje, čist drugače gleda na te tajkune, no, dobro. Kaj Todorič pa tak naprej, niso jih spravili v tak zosko, ko so naši politiki spravili naše. Najprej sem ponujali država, slab gospodar, vzem te fabrike, privatizirajte kredite, so metali za hrbet in pol pa kar naenkrat, in to kratkoročne, ne? Naenkrat pa kriza pa vrni, naenkrat pa kak, to je nemogoče, ne? Zato pa se jaz nič ne čudim, da Hrvaška, recimo tako primjera, pa Srbija, pa Srbija, pa Nemčija, kaj je Telekom Nemčija, je tudi državno, ne? No ja, večinsko, ali koliko je. To, kar tak na pamet govori, da država slab gospodar, je brez veze, treba vedeti, zakaj je slab gospodar. Zato, ker nima lastnika to podjetje. Pa če zdaj navežem tule, kar ste zdaj zaključil s to državno temo, vi ste bil tudi podjetnik, imate izkušnje kot podjetnik in bi morda tudi to plat malo predstavil. No sej, ampak podjetniki smo bili tudi v socializmu, prej našem sistemu samoupravljanja, smo bili vsi podjetni praktično, no, ker smo upravljali firme. Ne? En je imel drugo, jaz sem bil predsednik delavskega sveta tudi centralnega, recimo, tovarne Usnja. Ne? Tam ni bilo šale, tam smo podjetje takrat to boljše upravljali, ko pol, ko so ga razsuli do kraja. Ne? In to je čisto odvisno. In pol tudi privatno podjetje, glitak, v vsakem podjetju mora dobiček biti, ne, če ga nije fesko figa. Tudi v podjetju država. Ne? To je pomembno. Zato je čisto vseeno, si gledamo, državo moramo gledati kot podjetje. Tako kot svojo firmo tudi. Ne? No, sej, ravno, če zdaj priskočimo zdaj naprej k tisti vaši usrednji temi ali pa vaši ideji, v vaši knjigi Delnica države, ravno predstavljate idejo, da naj bi se država
vodila in tudi upravljala kot podjetje. Pa ja, točno. Nekateri seveda kritiki tega na nek način ne spremljajo, pravi, da država je le nekaj veliko širši. Ja, država je nekaj več, govorijo nekaj pa to več in da, da tu tako poenostavljati se seveda ne da. Naslov te moje knjige Zdrava Sava in drugi del je noter v delnici države. Ne? In na platnicah, to je zadnja žepna izdaja, ki je 10 tisoč izvodov že šlo, ne v oni normalni formatu in tako. Ta zadnji pasus, pravim, če ti oblast povzroča bedo, debelost in bolezni, pomisli dvakrat na sav. To v glavi, ne? Je v tem primeru, ne ono, zauživati. In država slabo, gospodar, če pa se ni muz, da je nekdo, da se strinja z mano, da je država je podjetje, če glih je podjetje. Naj se samo predstavljajo ti, ko kritike nekaj pelje, samo resne kritike, jaz nisem dobil še nobenega, samo država nekaj več. Tako se izgovorijo naprej, ne ve, kaj bi zimli. Brez soli v glavi, kaj država je nekaj več. Mo kaj je država več? Isto ima bilance, vse je, ne. Ustanovitveni kapital države je teritorij, vsake, ne samo naše. To je ustanovitveni kapital, ki teritorij ni prenosljiv, ne. Kako smo pa se osamosvojili? Zaselili smo meje, ne? In tisti, to je, v aktivi je teritorij, ki pa sicer neke vrednosti nima, ker ni na prodaj, ne? Ne možeš teritorija, nobena država ne prodaja. Tako da bilančno gledamo, ni treba številk pisati, ampak to je najmanj, kar je na drugi strani v pasivi kapital, ne? Ustanovitveni kapital. V živo je to teritorij, v pasivi, v bilanci stanja je pa to kapital. Zdaj pa kdo je lastnik tega kapitala, ne? Je kdo drugi kot pa državljani? Zakaj imamo pa vsak en glas na volitvah? Zato, ker imamo eno delnico, neprenosljivo imamo. Potrdilo državljanstvo je že hrati delnica države. In to se da razumeti, to me vsi zastopijo, tako ko se pogovarjam s komerkoli, ampak čim pa priješ takega kakega ekonomiste, ne pametne, pač, no. Na kraju se zgovorijo samo to, da država ni podjetje, nekaj več. Ma kakaj nekaj več, nič več ni. Čisto vsaka stvar, človeško delovanje je podjetje, od SP-ja do države. Ni to, vse mora delati z dobičkom in kapitalizm je čisto prava, naravna stvar, to je seme reprodukcije in tudi družbene, ne. Če ni dobička, propade in firma in država in tako naprej. Pa če malo to tehnologijo te delnice države predstavite, ja. Ker ta zdaj na tej splošni ravni tu mislim, da se da razumeti, če teritorij je država in znotraj tega teritorija smo državljani, ki imamo pač ene pravice, ki jih dobimo z rojstnim listom, ki je tudi pomeni volilno pravico pa še kaj. Ampak zdaj sa ta zadeva ima tudi svojo zrcalno podobo, rečemo, prej smo govorili o certifikatih. To je tudi neka oblika bila razdelitev premoženja. Ampak v čem je zdaj tu primerjava? Tam smo aktivo razdelili, ne? Ja. Ker podjetja so v lasti države, bila vsa. Ja. In smo aktivo delili, ampak na pasivni strani bi pa, v bilanci bi se to moglo odpisovati, če bi jo tako vodil nekdo, no? Samo to potem nismo nič upravljali firm, ne, ker to je bilo zgrežena za misel, da bo, če bi izdali takrat delnico, tista pa ne bi nič ne bi trebalo šenkovati, ker to je tak naše, kapital podjetja države. Samo proglasiti bi mogli potrdilo državstvo, da to je delnica države, eno. Več kot ena, pa tako ne moreš imeti. Ja, samo tule, ko zdaj ravno, ko pravite delnica države, samo a ni izvirni greh ravno v tem, da je bilo možnost certifikati trgovati. V tej vaši predstavitvi delnice pa pomeni, da je ta delnica neprinosljiva. Neprinosljiva, sigurno, ne, države ne moreš prodati, pa se to ne samo pri nas, to je v celem svetu isto. Ja. Včasih je bil lastnik države, kapitala države kralj, ne? Pa faraoni, pa nikoli ni. Država je podjetje in podjetje ima kapital, ampak mora imeti tudi lastnika kapitala, nič ni družbe. Ma kaj je lahko bilo v družbeni lasti vseh državljanov sploh? To sem jaz, dokaj sem se na kongres pripravljal, ne sem se najavil, Kardelju je še bil žotevokrat, sekretar je bil tale stanovnik, ja. Nisem ga jaz živo videl nikoli,
ampak sem pisal tja, mi je rekel, ja, jaz sem hotel Kardelja vprašati, kako si on predstavljal to v družbeno lastnino, ne? Ker jaz sem razlagal, pa takrat na kongresu tudi, da čist nič drugega ni moglo biti v družbeni lasti vseh državljanov, kot pa samo kapital, podjetja, država, Jugoslavija, no? Nič drugače, nismo imeli mi fabrike vlasti. Vlasti smo imeli kapital, podjetja, država, ja? Taki neprenosljivi. In če bi to takrat zašpilalo, ne, bi bilo danes čist drugače. Ker sistem samopravni je bil v tistem obdobju produktivn, super, ne. No, vse, ko smo pa se razšli, pa razdvojili, pa so se pa začeli spraševati, čigava je država, politiki. Čigava je Slovenija, čigava je Bosna, čigava je Hrvaška, tako so razturili vse skupno. To je bil odgovor Sachs, Jeffrey Sachs, no, zato se ne čudi Menziger, da je všel takrat v pusto vlado, ne. Ker on je avtor tega, za Steiner, še enkrat premoženje države. In pol smo se začeli spraševati, čigava so podjetja, namesto čigava je država, ne. In to smo edini primer v Sloveniji, da smo na tak način, zato se pa ne čudim, da smo zdaj pa najnižji. Ta vzorec delnice države je seveda neka posebnost, nek unikum in to ni za pripoznati, bi rekel, nikjer v Evropi ali ne, v svetu, da bi tem... Seveda take nove inovacijski predlog, ki seveda izredno težko dobijo neko podporo. Ja, seveda, ne, se pri politikih, no, to jaz sem tam na vladni portal dal, to so politiki, oni ne bojo tega, nimajo interesa sprejeti, ker gli bi prišli oni pod kontrolo, ne. Ker to, ko vrajem delnica država, če snes lastnik ene delnice, neke firme, katerekoli, hoče imeti dividendo iz tega, ne, nič kaj tako za hec lastnik. In dividenda na delnice države je točno davek na dobiček, ki ga država pobira vsem podjetjem, ne, in ga potem tala po svojih kanalih, pač, no, tajkunske zgodbe, pa one, pa pravijo, okradejo, pa tako, ja, nič kradejo. Dobiček, davek na dobiček zgleda, kot od nobenega ni. Ker da ti do dobička prideš pa do davka, mora biti prej ustvarjeno blago, ne? Ko računovodsko delaš bilanca, to ni izmišljena kategorija. Dobiček, davek na dobiček je tudi že pokrit za neko storitve z nekim blagom, ne? In če to ne razdeliš potrošnikom, največja masa potrošnikov so ravno državljani, ne? Vsi. Je potem popraševanja po tisti blago ni. Kupcem zmanjka denarja, da bi pokupili tisto blago, ki je že na zalogi, bilo proizvedeno, ne? Tako da vir in mera dividende, tako kot jaz to razlagam, mater je točno davek na dobiček. Ampak da lahko davek pobereš, pa da bi bila dividenda čim višja, mora najprej dobiček gospodarstva biti čim višji, ne? Tisti je na psu, zdaj se malo pobira, no, ampak zato bi prišlo do skupnega interesa vseh državljanov in tudi vseh podjetnikov, ne? Kapitalisti, vsi bi imeli enak motiv, da bo dobiček gospodarstva čim večji. Čim višji. Ne da bo samo si lastnik delil pa država, ne? Ker tudi to ni resnica, da je kakva privatna firma lahko samo en lastnik. Vedno mala za lastnika država ozadi. So lastnik tih je država vseh podjetij, ker ti takoj predpiše, kaj moraš narediti, da lahko podjetje ustanoviš sploh, ne? Sigurno je država neki svoj vrstni skrbnik, ker je za svojo ekonomsko politiko, s svojimi intervencijami pač posega in ustvarja neke pogoje, pa določa pogoje poslovanja podjetjem. Ja, in davek na dobiček je ravno ni izmišljeno, iz česa bi si pa lahko davek na dobiček pobiralo, kot pa iz dobička, ne, mora dobiček nastati. Je samo tule je možno zdaj tudi oceniti takole, tale vaš predlog, da vi s tem predlogom na nek način želite vzpostaviti ali pa se vzpostavlja tisti neposredni kontrolni mehanizem, točno. Državljan pa oblast. Ja, točno tako. In seveda... Vse, če gremo poročevati kot podjetje, zdaj kdo noče, naj si vsaj zamisli, da je država podjetje, pa naj si tak bilanco, pa to naredi, bo videl, bo našel kapital, pa lastnika kapitala, ki ni druge, ko pa smo državljani, ne. Ampak direktor tega podjetja je predsednik vlade, ne. Oziroma, ko je že vlada, no. Samo po tej logiki
bi potem naj bil predsednik vlade tudi neki ekonomist, neki operativc, neki skratka. No, fajn je reči, je, pa lahko je tudi pravni, tako je zdaj. Pa pravo nima temelja, pravna država. Pa kak pravna država, če nimaš ravno v tem temelja, čigava je država, ne, ker pravo sledi interesom vlastnika, ne? No, zdaj, ko ste ravno omenil pravo, ampak nek zanimiv trenutek živimo. No. Zdaj smo imeli neke obsodilne sodbe za prvaka opozicijske stranke, zdaj pa ustavno sodišče razsodi in razveljavi vse sodbe. Koliko zdaj tule ta pravna država izgubila na ugledu ali na veljavi s takimi početi? No? Če bi ta delnica veljala že v začetku, pa vse pol, jaz sem Janši tudi predlagal delnico, pa vsem predsednikom vlad, pa Drnovšku, pa od začetka že s Milanem sestanku na Rogli, tudi ekonomisti, pa s njim tam razlagal, pa ne. Ampak, jo, zdaj so rekli jajn, tako po nemško, jajn je, ne, ustavno sodišče. Ampak upam vsaj, da res zdaj to so, to, kar so že kam so vrnili, ne, da bi tisti v enem mestu odločili, tako je snoči nekdo razlagal. Ne, da bi pet let spet, nek nima še ne upa, kaj je že. No, dejansko pri teh pravnikih je pač ena slabost to, da tisti prigovor se zmeraj bolj potrjuje, trije pravniki, štir mnenja in seveda v takih pogojih pol se sklicevati na pravno državo, ki na nek način naj bi zagotavljala neke enake podlage vsem državljanom, seveda je izredno težko sprejeti, ker vidimo, da pač pravo je pač za eno bolj pravna država, za nekatere je pa sploh ni. Ampak česa je tak, ni temelj, pa kako tolmači ustave, pa pravniki tudi? V imenu koga se sprejemajo zakoni in predpisu? V imenu ljudstva. Ljudstvo, jaka pa je ljudstvo? Nič. Mislim, ne da je nič. Ni v pojmu predeljen sploh, ne. To je nekaj bi v imenu Boga rekel. V imenu državljanov bi morali sprejemati odločitve, ampak to je pa spet lastnik podjetja država. No, zdaj ravno tale delnica države, ki smo jo na nek način priletela, jaz navezal eno pobudo, ki je zdaj zaslediti kar pogosto, se omenja univerzalni temeljni dohodek, ki bi naj bil nek svoje vrstni socialni korektiv in naj bi blažil neke socialne razlike in vzpostavil eno bolj normalne odnose znotraj družbe. Kako vi gledate na ta del, pa ga morda primerjate z svojo idejo delnice države? Ja, sveda, jaz se pri univerzalnem temeljnem dohodku strinjam samo z enim, da karkoli se bo že komu, ne komu, delilo, mora se deliti vsem in to v enaki zneski. Samo ne more biti to izmišljen znesek 300 evrov. Nihče navedemo ne bo ni za stojn dal. Če gremo pa na podjetje država, pa lastniki delnic, lastniki države, ne, je pa dividenda izhaja. Ampak tista je bila danes vredna iz davka na dobiček 30 evrov na mesec, ne 300, tako oni fantazirajo. Tak. Če ti 300 je boš nekemu ne prevzeti, da boš lahko nekomu dal, tako kako hozneš, od tega filma ne bomo videli. Edina stvar je pa, da podpiram to vsem enako, ne. Ker v nečem pa si moramo biti enaki vsi. Ampak to je samo v tej delnici države, da imamo vsak eno pa v kontrolni dividendi, da je vsak enako dobi, ne glede, ali je doktor, ali je klošar tam pod mostom. Samo zdaj ste eno zanimiv podatek, ste rekel, da zdaj ta ponudba 300 evrov, s katero operira, je nerealna. V bistvu gre za čisto prerazporejanje, v bistvu je nima nikakršne baznega podatka, na katere bi se uprl ta znesek. Sicer imajo računice, no, da bi stroške znižali, pa ono, ampak vseeno, moraš z nekom to vzeti, z nekim davkom, da lahko drugemu bi na tak način, ni sprejemljivo, to je čisto kolhozniško. Najbolj čista varianta je točno to, kar pravim, država je podjetje, lastniki tega podjetja, smo državljani in dividendo hoče imeti iz lastništva. In to je pa univerzalni, ta temeljni dohodek si možeš zaslužiti, še enkrat, ga vedem, da bo. A ni to svoje vrstni paradoks, tudi bi rekel, če nadaljujem s tem komentarjem. Univerzalni temeljni dohodek gre v pravo smer, seveda ima pa neke stvari, ki jih je treba še dodelati. Potem
prihaja naprej z idejam odpis dolgov državljanom, ki ne morejo plačati položen za telekom, stanarine, komunalne storitve in tako naprej. To je sicer vse lepo zaslišati, ampak koliko ima tole... Samo je tako zamisli, ko pa ta temeljni dohodek. Isti temelj, to ima jaseb, seveda nimajo, veš da nimajo, seveda nimajo. Samo to, kar tak... Poš pa glih na rob pršo, zdaj temu si že dal, ono pa nisi dal več, ne? Oziroma odpisu. Sami špetiri. To je podobno kot pa regresi pri upokojenci, ja, ko so na neki točki, pač nisi več upravičen, ampak zaradi tega, ker se en promil nekdo presega. To je samo politik iz točke zbirano, ena druga stranka na tem. To je čisto brezpotreben. Bo postavil, ker jaz sem prepričan, da bo delnice države pa to sprejeto nekoč, ker sama ekonomija, kapitalisti sami bojo to zahtevali, ker če nima popraševanja po blagu, ki ga je že naredil, še enkoga kapitalist ne bo nobeno, ne? Ampak tisti davek na dobiček je treba točno potrošnikom deliti, če tako zanima, da bo šlo v blago v prodajo. Ciklične krize so s tem povezane. Tule, kot ste že rekel, samo po sebi tu ne daja nekih, brez nič ni nič, prvo je treba nekaj ustvariti, nekaj imeti, potem je pa možno deliti in seveda ta princip je veljal in bo veljal in bo tudi prihodnje edino merilo. Skratka, ko deliš nič... Ampak nacionalni interes, tako je tudi tako gonijo vsi, ne? Nacionalni interes vseh državljanov je lahko edino v tem, da ostane kapital podjetja država v lasti državljanov. To je nacionalni interes, ja, ne da bi, ker država v stečaj ne more iti, ne, ker je še nekaj druga nevarnost, ki se ljudje sploh ne zavedajo. Za obveznosti države smo pa vsi solidarno in neomejno odgovorni, vsi državljani. Vse ne bo vam bajte vzel upnik v pršo trajka, pa kdo. Davke ti bo nabil tako, da boš mogel prodati, plače ti bo znižil, penzije znižil, ne. To je, tega se ne zaveda narod, sploh ne, ne. Da ni kar tak hec na volitve hoditi, ampak danes je res hec, kaj tak ne zbiraš, ne veš, kjer je lepši, kjer je kaj. Potem bi pa zbirali tistega, od katerega bi pričakovali, da bo dividenda čim bolj naraščala, da bo čim bolj visoka, interes. Vseh enak. Kot rečeno, zdravo sol. Tu ste napisal knjigo, ja. Vi ste tam, zasledil sem tudi kot Saluti, ja, imate neko zaščitno blagovno znamko in tako naprej. Ja, no, morda tudi o tej, ja, to, o tej no, zadevi, to, ta, da te predstavite. Prvi del, pa tudi naslov je pa nastavil, jaz sem pred 15 leti ugotovil, da sem imel cukor, tako da mi aparat sploh ni pokazal, ne, haj. Dor ima sladko, tako ve, pa sem šel v zdravnici, jo zmerila, je rekel, bolnico, sem neko kar kliči, me niso takoj vzeli in me tudi do danes niso nikoli videli, ker se nisem mogel sprijazniti s tem, zakaj sem lih jaz bolil sosed, pa ne sopec. Tako se vsak sprašuje, ko ima neko diagnozo dobi, ne? In tako sem po dveh slučajih čisto odkril, da mi enkrat manjka sol, enkrat C vitamin in tako je to nastalo, potem pa potem je tako nastala knjiga in sol, ki je tudi v prodaji. In jaz, moja ugotovitev temena je bila, da 10-krat predirana sol, sploh ni več sol, ampak je zdravilo za golšavost in kretenizm, ne. A smo res vsi kreteni, a smo golšavosti iz enega kretenizma v drugega, pišem v knjigi, smo šli tudi politično, da se je ta pravilnik o soleh menjal, ne. Ker jodiranje se je začelo res v Jugoslaviji že 55. ali 54. leta, ampak takrat so bile doze nizke in ni bilo takih. Danes golšavih ljudi sicer res ne vidiš. Zadnji sem gledal eno vdajo, ko je na gospa trdila, da je na Koroškem golš vrku. Jaz tega ne opažam. Včasih so pa bile. Zdaj pa ne vidim, da bi bilo, ne vem, da bi bilo kakva razlika bila meni. Da je pa vsaka tretja ženska ima probleme s ščitnico, to pa drži, ja. Zaradi preodirane soli, zdaj tisti, ko jod rabi, ne si gre v apoteku jod kupiti, ne sol, ker što se v nečem. Okus slanosti določa tisti element, ki ga v telesu doseže, da ga je zadost, ne. In ko vi solite z jedino soljo hrano, ko mislite, da je slano, je samo jod dost, ostalega pol premalo, pa bi lahko bila ne vem kakva zlata podlaga sol.
Ni to nekaj svoje vrstna provokacija? Mislim, vsi nam strašijo, da je sov tista nevarnost, da je ne smemo, bomo si nakopali visok pritisk, pa bomo skratka... Cel kup negativnih stvari je vezanih na sov in zdravstvena stroka priporoča skoraj nič soli. Vi pa govorite o zdravi soli. To je. Če vzamemo Biblijo, Sveto pismo, tam piše, sol, ki je pokvarjena, je zavrži. In jedilna sol je točno pokvarjena. In to je biznis farmacije. Zdaj je to vede ali ne vede, je čist vseeno, ampak posledice so točno take. V naravni, v morskih soleh je 3 mg joda na kilo, če nas sol preračunamo, v jedilnih pa 10-krat več, pa 30. No pa morda še eno vprašanje. Vi imate seveda zdaj neke izkušnje, ta vaša ideja, ta zdrava sol je že kar nekaj časa, ki jo promovirate, pa jo... Ja, 15 let je živel tega, ja. Tako, no, zdaj ste povedali. Za začetka so me gledali na TVN, ki sem bil gost Dobro jutro, zimo, ne. Prav, kak smo imeli diskusijo z ono gospodine Soli, si jaz rekli v kupalno pravim, ko je z Inštituta za zdravje varovanje, ne. Ja, kak, mislil sem malo nor, takrat. Danes tega več ne govorijo, reč so se tiho, no, ampak propaganda je tudi malo manjša, ampak še vseeno verjenje soli si, ne. Ja, pa kakšne so to izkušnje, oziroma to? Ja, tako je, vse, kar človek da v usta, telo jemlje kot hrano, tudi zdravila, ne, in hrana se brez soli ne prestavlja, se tudi zdravila, ne, in ne pomagajo, kolikor bi sicer lahko, ne. In jaz pravim, da zdrava soli je zdravilo za zdravilo, ne za človeka v medicinskem smislu, ker... Mislim, tam navajate tudi za visok krvni pritisk, ja, visok, da ga lahko odpravi. Ja. No, vseeno je pri nizkem, recimo, zdravila za nizek pritisk ni. To sem meni vdaj na NTV-u bil pa ena klicala mater, ima nizek pritisk, kaj bi jaz nekaj, kaj pa zdravnik pravi. Je rekla, zdravnik pravi, da zdravila za nizek pritisk ni. Ne, vseeno, to je točno sol. Vi tudi na nek način to zdravo sol dajete v široko potrošnjo, v prodajo. Kje se pa pridobiva, če ni to skrivnost? Vi to jo še posebej obdelate, ali je to popolnoma naravna substanca? Naravna, popolnoma naravna morska sol, ampak je take sestave, da vi na zgornjem meji okusa, ko solite hrano pod 65 stopinj, dobite idealne razmere med kalorijami in elektroliti v konkretni porciji. Ne? In to je tudi se hujša tudi s tem, ne? In tako naprej, uravnoteži se organizm. To neravnoteže pa potem povzroča dalje zakisano telo, pa večino bolezni, tako jaz to ugotavljam. Drugače pa to popolnoma, naravno, jaz svojih solin nimam, jo kupujem, drugače pa... Je pa zdaj, če jaz... Mora biti solin, ne vsake solin, ne volajo, ne. Zdaj, če jaz kot pacijent ali pa kot zainteresiran, želim pač odpraviti neke bolezenske znake... Ja, recimo zgava je vam, tak tipičen primer. Mi predpišete, vi... Kako se moram dozirati. Ne, kako, jo, to že piše notri v knjigi, navodili kam, ampak jaz nič, nisem zdravilc, nič, jaz sem samo to dal informacije v ljudem, da pa kdor hoče, pač naj si nabavi. Če bo razumel, ker mojo knjigo lahko razumete, meni ni treba verjeti. Prebereš, zato pa najbolj pomembno je, da kdo se odloči, da najprej knjigo prebere, pol pa sproti lahko kristalček na jezik, je taka homeopatska metoda. Ker jaz sem tudi edini na svetu, ko jaz razlagam računalniško, kaj je homeopatija. Že 15 let v knjigi. Zdaj se pa že homeopatska zdravila prodajajo in sem zadnji še na farmacevtko vprašal, ja, kak pa to razlagate, zakaj homeopatska zdravila pomaga? Ja, pravi, dobim, samo telo dobi informacijo. To me, ne, vede ali ne vede, hote me kopirajo v tem smislu, ker jaz razlagam to, jezik je tastatura računalnika, in če bi z vsemi desetimi tipko po računalniku ne boš nikoli programa sprožil, ker boš blokiral vse tipke. Ne? Zato pa na jeziku tudi ena molekula sproži program presnove enega ali drugega, pač karkoli, ne? Da program steče, ker telo je, tako pravim, država je podjetje, mene veliko gleda, tako pravim, telo v fizičnem smislu je stroj. Vsi stroji so kopija življenja, ne obratno. Ne? Glava je računalnik, notri računalnik, možgani, mišice, mislim, celice so cilindri z notranjim izgorevanjem, tako to, ko se CO2 spusti in tako naprej. Knjigo morajo prebrati, vse je na internetu brezplačno tudi. No. Tako. Spoštovani Stane Sevčnikar, oddaja se počasi steka.
Mislim, zanimivo je bilo z vami komentirati aktualno dogajanje, pa tudi te vaše ideje, ki se je kričalo tako skozi delnico države in zdravo sov. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za pozornost, našemu gostu pa hvala, da se je odzval našemu vabilu in nasvidenje in pozdrav v prihodnji vdaji.